Neodvisna raziskava je razkrila, da so bili posamezniki, ki so med zgodnjimi 70. in zgodnjimi 90. leti prejšnjega stoletja v Združenem kraljestvu prejeli krvno transfuzijo ali druge krvne preparate, zavestno izpostavljeni nesprejemljivim tveganjem. Zaradi krvi, kontaminirane s hepatitisom C ali virusom HIV, naj bi bilo okuženih več kot 30 tisoč ljudi. Svoje obžalovanje je ob objavi rezultatov preiskave izrazil tudi premier Rishi Sunak. V imenu trenutne vlade in vseh vlad od 70 let naprej se iskreno opravičujem. Zaradi okužene krvi je v Združenem kraljestvu umrlo že okoli 3000 ljudi. Mnogi bolniki pa se soočajo z zdravstvenimi težavami. Med žrtvami so pacienti, ki so potrebovali transfuzijo krvi zaradi nesreč oziroma zaradi kirurških posegov, bolniki s krvnimi boleznimi, kot je hemofilija, ki so se zdravili z darovano krvno plazmo, pa tudi partnerji okuženih oseb. Britanska vlada je zato napovedala, da bo za žrtve in njihove družine pripravila odškodninski paket v višini več milijard funtov. Najprej bi se rad opravičil za napake na področju politike glede uporabe krvi in proizvodov iz krvi ter za uničujoče in pogosto usodne posledice, ki so jih te napake imele za tako veliko ljudi. Vplivale so tudi na zdravljenja s krvjo, za katero se je vedelo oziroma je bilo dokazano, da je kontaminirana. Ni bilo odziva na tveganja, ki so ga predstavljali uvoženi koncentrati. Potrebe po samozadostnosti na področju oskrbe s krvjo niso postavili na prvo mesto, niso pravočasno uvedli varnostnih pregledov. Avtori poročila namreč ugotavljajo, da oblasti niso ukrepale, čeprav je bilo že v začetku 80. let prejšnjega stoletja znano, da se lahko AIDS prenaša s krvjo. Krvodajalci niso bili ustrezno pregledani, krvni proizvodi pa so bili uvoženi tudi iz tujine, kjer so kri pogosto darovali zaporniki in uživalci drog. Dokazi medtem kažejo, da so britanski uradniki dokumente o omenjenih napakah leta 1993 skušali uničiti. Nazadnje pa bi se rad opravičil še za institucionalno zavračanje soočanja s temi pomankljivostmi in, kar je še hujše, za zanikanje in celo poskus prikrivanja teh dejstev. Veliko bolnikov in njihovih svojcev razburja dejstvo, da se je preiskava začela šele leta 2017. Mnogi posamezniki, ki so sprejemali odločitve glede uporabe krvi in krvnih pripravkov, so namreč že umrli in zato za svoje dejanja nikoli ne bodo odgovarjali.